Poglejmo si naslednji primer, v katerem lahko takoj na začetku izpostavimo a na x minus 2. To pomeni, da imamo potem tukaj a na 4 plus 3 a na kvadrat minus 4. Kako zdaj vemo, da smo to pravilno izpostavili? Samo odpravimo ta oklepaj. Se pravi, tukaj imamo množenje potem z enakimi osnovami, eksponente seštevamo, in boste, če naredite ta preizkus, boste videli, da smo pravilno to naredili. Gremo zdaj naprej. Treba je ugotoviti samo to, da, dobro, za začetek lahko tole prepišem, da tukaj znotraj tega oklepaja nastopa situacija, ki je primerna za Vietovo pravilo. Mi lahko to zapišemo kot a na kvadrat, pa a na kvadrat, pa potem plus 4 minus 1. Se pravi, če bi vi zdaj šli odpraviti te dva oklepaja, bi dobili tole. To je tista ključna stvar, ki jo je tukaj treba prepoznati. Potem pa prepišem a x na minus 2, tole prepišem, a na kvadrat plus 4, to se da pa še razstaviti. To je pa razlika kvadratov, torej a minus 1 pa a plus 1, če si predstavljamo, da je tukaj lahko dvojka.